Pozdravljena. Sedaj upam, da se že zavedaš pomena komunikacije in kaj to pomeni za tvoje odnose z bližnjimi. Danes bom povedala nekaj več o sami sandwich tehniki. Kaj to je? Sandwich tehnika je način komuniciranja, kjer neko kritiko daš med dve pozitivni plasti. To pomeni, da tako kot daš tisti košček salame ali sira med dva kosa kruha, daš tule kritiko vmes med nekaj dobrega. To pomeni, da kadar želiš povedati neko konstruktivno kritiko, jo lahko na nek lepši, bolj uvedev način tudi izraziš. Kaj to točno pomeni? Recimo, da me partner vpraša, ali želim iti zvečer z njim v kino. In meni se ne da, okay? Ker imam danes neke druge plane. Namesto, da rečem, ne morem, okay, mu lahko rečem, dragi, super si se spomnil, vendar danes imam že ene druge plane, ki jih žal ne morem prestaviti, vendar, kaj pa, če bi se midva dogovorila za kino en drug dan, pa greva na primer jutri ali pa čez dva dni. In podaš to zavrnitev na mnogo, mnogo lepši način, kot pa, če bi prišla in rekla, glej, ne morem. Kaj ne vidiš, da imam toliko dela? Ne? Kot znamo ženske včasih zabrusiti. In to lahko uporabiš, to sandwich tehniko lahko uporabiš v vseh primerih. V službi, med prijateljicami, z starši, z otroci, z partnerjem. Kaj ti kadar podaš kritiko in poveš še nekaj lepega zraven, bodo ljudje to mnogo lažje sprejeli in se ne bodo počutili ogrožene. Kaj ti kadar jim damo kritiko neposredno, se ljudje znajo počutiti ogrožene. Okay? In kadar pa povemo nekaj lepega in to na nek način zapakiramo, potem ta kritika ni sprejeta toliko osebno. In dosti krat se zgodi, da kadar date v ta sendvič noter kakšno dobronamerno kritiko, ljudje niti ne opazijo tega, ampak potem začnejo razmišljati, kaj mi je povedal, ali pa si mislijo, niti pozabijo, da ste mi to povedali. In čez dva dni pridejo do vas in rečejo, veš, kaj sem se pa jaz spomnila. Da bi pa lahko to naredila tako in tako. In ste vi tak, pa to sem ti jaz dva dni nazaj rekla, ampak super, bravo, da si se to spomnila. V redu? Sandwich tehnika je čudovito sredstvo za komunikacijo, čim večkrat jo uporabi, treba se pa na njo navaditi, si jo priučiti. Jaz sem bila zmeraj kar za temi mojimi neji direktna in videla sem tudi kasneje, da koliko škode lahko s tem povzročim. In zato sem jo začela uporabljati, oziroma kadar sem zabrusila tisti ne, sem ga vzela nazaj in sem se naprej nekako zahvalila, rekla nekaj pozitivnega o tem predlogu ali kritiki, povedala ne in zakaj ne, in šele potem na koncu tudi nekaj pozitivnega pridala. Izkušnja ene moje stranke. Imela je sodelovko, ki je pisala slonično zelo nepopolne maile in jih pošiljala ven strankam. In vse je to zelo blatila z nomotlom, ampak nobenim tega ni rekel. Oziroma, če je kdo kaj rekel, se je kar postavila v bran in da ona tako pač piše in je to. In potem sva delale pač malo na komunikaciji, na asertivnosti, na teh sandwich tehnikah. In je prišla do te svoje sodelovke in je rekla, glej, vem, da se zelo trudiš, spoštujem tvojo predanost, napišeš na dan 10, 20, 30 mailov in vem, da ti za to vzame ogromno časa, ogromno energije in želiš to narediti čim hitreje. Vendar, a se ti ne zdi, da bi bilo morda boljše, če bi uporabljala slovnična pravila, to pomeni vejice, velike črke, majhne črke, ker te bodo ljudje bolje razumeli in imela boš boljši odnos oziroma feedback od tvojih strank. Drugače pa res svake čast pošleš men 6-krat več mailov kot jaz in spoštujem tvoje delo zelo, res hvala ti, ker si tako predana svoji službi. In je odšla. In glej ga zlomka. Ta sodelovka je resnično začela, ne takoj, ampak kakšen dan kasneje, dva dni kasneje, res pisati malo bolj slovnično pravilne maile. In v bistvu vsi so dosegli svoje. Ta sodelovka, ki je želela narediti spremembo, jo je pri drugih kolegici dosegla, moja druga kolegica je podusmela od tega same koristi. Tako da, dajte uporabljati sandwich tehnike, naučite se jih,
sploh ni problem, mislim, če imate zdaj v mislih, da s tem manipulirate z ljudmi. Ne, v bistvu vsaka beseda, ki jo izrečeš, vsako dejanje, ki ga narediš, je na nek način neke vrste manipulacije. To je samo ena dobrobit, en plus, ena pozitivna kritika, konstruktivna kritika, s katero lahko dosežeš velike spremembe pri ljudeh. In ta tehnika je iz NLP oziroma neurolingvističnega programiranja in jaz se včasih uporabim pri mojem partnerju in on mi reče, aha, sendvič mi dala, ker jo tudi pozna, ampak je mnogo boljše, kot pa reči sam ne striktno ali pa potem mogoče še včasih na kakšen telesno izrazno kritičen ton povedati svoje mnenje. Če te zanima več, če želiš več zvedeti o sendvič tehniki, o načinih komuniciranja, o asertivnosti, me pokliči, prijavi se na kanal in potrudila se bom, da boš imela vedno nekaj novega za poslušati, da boš zvedela kakšne nove, dobre stvari, ki jih lahko uporabiš v svojem vsakodnevnem življenju. Maj se dobro in se kmalu slišimo. Čau, čau!